Nikolaj Kozanski, brikselski škof, je eden prvih nemških humanistov, je 30. aprila 1658 obiskal Blejski grad, upravno središče njihove posesti na Kranjskem. 7. maja je imel v cerkvi Marijinega vnebovzetja na Bohinjskih Bitnjah slavni govor o lastništvu cerkve na Blejskem otoku. Njegovi filozofski spisi o človeku kot središču sveta so v 15. in 16. stoletju vplivali tudi na renesančne umetnike Leonarda da Vincija, Rafaela in Albrechta Dürerja, tudi na slavno Leonardovo študijo človeških proporcev. Posebnosti študije predstavlja človeški lik, ki svojo samozavestno držo in izrazom nedvoumno izžareva povsem novo razumevanje človeka. Postavi ga v središče sveta in vesolja, v sam center zemeljskega, ki ga zaznamuje kvadrat, in nebesnega, ki je predstavljen s krogom.